klasična, mladostna in živa. Glasbene šole v studiu Hendrix. Lepo pozdravljeni, dragi naši poslušalci in seveda naši obiskovalci v studiu Hendrix. Danes se nam bodo predstavili učenci iz glasbene šole Ilirska Bistrica, ki že nestrpno čakajo na svoj nastop. Naj najprej predstavim to edino glasbeno izobraževalno ustanovo v občini Ilirska Bistrica, ki ima kar 350 učencev. Za njihov pouk na skoraj vseh inštrumentih ter pri predšolski glasbeni vzgoji, glasbeni in plesni pripravljenici ter baletu s kakovostnim pedagoškim delom skrbi 23 učiteljev, ki so v zadnjih letih krepko pomladili svoje vrste. Z novim zagonom se lotevajo novih izzivov in nadgrajujejo poslanstvo svojih predhodnikov, ki so svojimi učenci šoli podarili mnoge nagrade z glasbenih tekmovanj, številne učence pa tudi navdušili za nadaljevanje glasbenega šolanja na srednji in kasneje tudi na visoki stopnji. Prva zamisel o glasbeni šoli v Ilirski Bistrici sega v davno leto 1859, ko je tam svojo prvo službo opravljal učitelj, organist in zborovodja, kasneje pa tudi v tujini uveljavljeni operni pevec, skladatelj in glasbeni pedagog Franc Gerbič. Prva glasbena šola pa je bila ustanovljena šele leta 1951 v Levstikovi ulici pod vodstvom profesorice Marije Kirn. Sledili so ji Ante Glavina, Alojz Boštjančič in Zorko Antonič, ki je prvotne oddelke za klavir, harmoniko, violino, nauko glasbi, pevski zbor in harmonikarski orkester razširil in šolo preselil v nekdanjo osnovno šolo na Jurčičevi ulici, kjer je celo stoletje poprej o glasbeni šoli sanjal že Gerbič. Leta 1985 sta si vodstvo šole delili Marija Slosar Lenarčič in Mirjam Jaksetič Dolgan. Nato pa je dolgoletno ravnateljevanje prevzel Laslo Balaš, ki je dodatno širil glasbeni program in glasbeno šolo preselil v nekdanjo vojašnico, kjer deluje še danes pod vodstvom Martina Lenarčiča. Z glasbene šole Ilirska Bistrica prihaja veliko uspešnih glasbenikov. Med tistimi, ki so na njej pričeli svojo glasbeno pot, so bili tudi Sonja Pahor, Mirko Slosar, Bojan Glavina, Matjaž Mikuletič, pa muzikologinja ter naša nekdanja glasbena urednica Branka Kljun in še mnogi drugi. Tudi med sedanjimi učitelji je kar nekaj nekdanjih učencev bistrijske šole. Trenutno pa učiteljski zbor dopolnjujejo tudi taki, ki se v Ilirsko Bistrico vozijo iz Ljubljane, z Reke, pa iz Trsta, Kopra, Izole in iz Loža pri Cirknici. Učencem nudijo prijazno okolje, saj pedagoškemu procesu dodajajo nove vsebine in večje projekte, ki združujejo petje in ples. Ponosni so na dva pevska zbora in na pouk diatonične harmonike, a vsem tem več kasneje, ko se bomo pogovarjali z ravnateljem Martinom Lenarčičem. Zdaj pa prepustimo besedo glasbi in mladim izvajalcem. Kot prvi nam bo nocoj zaigral Jan Valenčič, ki je v petem razredu kitare pri profesorju Vladku Bocovskemu. Ta se v Bistrico vozi iz Trsta. Jan je sicer zelo družaben fant, ki obožuje nogomet, trenira ga kar trikrat tedensko, je pa zelo resen tudi pri igranju kitare, tako da veliko nastopa. Tekmoval je celo v Italiji, kjer je zabeležil lepo zmago v svoji kategoriji. Poslušajmo, kako nam bo zaigral poskočni valček Tatjane Sakak. Thank you.
To je bil 12-letni Jan Valenčič, zdaj pa bomo prisluhnili 9-letni Marinki Lenačič, ki nam bo zaigrala precej moderno Hakimovo skladbo Punčka, Dumja. Ja, tako igra 9-letna Marinka Lenarčič. Ni čudnega, ima sicer 9 let, ampak že 5 let igra klavirje. Kdo te je pa tako zgodaj vpisal v glasbeno šolo? Kdo je bil kriv? V glasbeno šolo sta me vpisala starša. Starša, tako kot ponavadi, no, očka je ravnatelj, ne, oziroma tata. Nona je bila dolgoletna učiteljica klavirja. In kdaj si začela igrati, že takoj doma? Ja, večinoma sem pri Noni igrala. Večinoma pri Noni. In v glasbeni šoli čisto zares ob vpisu si bila zadovoljna, navajena tega okolja. Ne? Tvoja učiteljica je Nina Volk. Verjamem, da ste se lepo ujeli. Ja, so se, ja. Lepo je vaditi z njo, se pripravljate, ti veliko nastopaš. Tudi na regijskem tekmovanju si se lani zelo dobro odrezala. Ja, dobila sem zlato medaljo in 3. nagrado. To je pa težko prislužiti, ne? Kako je s pripravo na nastop in s tremo? Pred nastopi imam sicer malo treme, vendar se je preizkušam dobro znebiti. In kakšna tehniko imate? Imate z učiteljico? Sprostiš se ob igri. In to pomaga. Kaj ti sicer pomeni glasba? Glasbo rada poslušam, jo igram in pojem. Doma veliko igramo in pojemo. Tudi tata in ona sta učitelja, tata je še ravnatelj, tako da sem z glasbo zelo povezana. In boš tako še naprej, zdaj nam pa poveš še nekaj o tej skladbici, ki si jo zaigrala. Punčka je bila naslov, ne? Moderna. Ja, skladba je zelo moderna, je hitra in zelo se razlikuje. Všeč pa mi je tudi zato, ker je to v bistvu spavanka za deklico. Taka lepa uspavanka. Ja, čestitam, Marinka, lepo nadaljevanje tvojega pianističnega dela. Ti želim in sploh užitek v glasbi še naprej. Hvala. Na našem odru pa je že pripravljen Dejan Derenčin iz Vrbovega, ki obiskuje 5. razred harmonike v razredu Mirjam Jesksetič Dolgan. Pravi, da igra predvsem za sprostitev, čeprav je pri pouku zelo odgovoren. Njegovi vrstniki pravijo, da je zelo družaben in dober prijatelj, sam pa pravi, da ima zelo rad tudi hišne prijatelje in mogoče je prav zato za nocojšnji nastop izbral skladbico Igrivi kužek. Thank you.
Igrivi kužek Vitje Avseca je bil to v izvedbi Dejana Derenčina. Ob klavirju pa se počasi že pripravlja mlada klarinetistka Mansa Mirka Slosar, ki prihaja iz velike glasbene družine iz Jelšan. Na Radiu Koper, kot tudi med koperskimi pevskimi zbori, se še radi spominjamo njenega očeta, legendarnega zborovodjo Mirka Slosarja, ki je kot glasbeni producent delal prav v tem studiu. In Mansa bi z glasbo rada šla po njegovih stopinjah. Kot osmošolka je zelo zaposlena, pridna in pogumna, se poleg klarineta uči še klavir, rada pa obiskuje tudi tabornike, treninge košarke in vaje pihalnega orkestra. Zdaj nam bo zaigrala Grdadolnikovo skladbo Ajda in klarinet. Thank you.
To je bila Manca Mirka Slosar, njen učitelj je Željko Pihler. No, ob klavirski spremljavi je igrala Manca, ob klavirski spremljavi profesorice Nine Volk, ki poleg klavirja obvlada, naj povemo, še vrsto ljudskih instrumentov, se jo pogosto srečamo v družinskem ansamblu Volk Folk. Še več o učiteljih, njihovi široki dejavnosti, različnih zanimivih projektih in izzivi glasbene šole Ilirska Bistrica, pa nam bo zdaj povedal ravnatelj Martin Lenarčič. Pozdravljeni v naši oddaji, vi ste tudi nekako povezani z veliko glasbeno družino Slosar. Dobro večer, res je, tudi jaz sem del družine Slosar, moja mama je Marija Slosar Lenarčič, dolgoletna učiteljica na glasbeni šoli Ilirska Bistrica, moj pokojni stric je pa Mirko Slosar, njen brat, tudi glasbeni. Dobri geni in tudi vi ste začeli v glasbeni šoli Ilirska Bistrica svojo kariero kot učenec najprej, ne? Tako kot mnogi najprej. Drugi. Kako pa ste nabrali ta številčen učiteljski zbor z vseh vetrov, bi rekli? Ja, na naši šoli je kar pester učiteljski zbor. Prihajajo učitelji iz raznih krajev, nekaj nas je tudi domačih učiteljev, bivših učencev glasbene šole. Veseli me, da v zadnjih letih je kar nekaj mlajših učiteljev prišlo k nam in sodelujejo z nami. Tudi je zanimivo, da ste se dva prav preselila v Ilirsko Bistrico in sta tudi naša nova občana. Sicer pa tudi že v preteklosti smo imeli učitelje iz Reke, potem iz okolice Trsta. Veseli pa me, da imamo tudi nekaj bivših dijakov umetniške gimnazije Koper, ki tudi zdaj pri nas poučujejo. Tako, potrebno je verjetno veliko dobre organizacije, ampak je pa vaš kolektiv pomlajen, je tudi homogen, složen, kaj bi rekli? Mislim, da lepo sodelujemo in da se dobro razumemo. Sam skušam prisluhniti mnogim zanimivim idejam in projektom in jih krati tudi podpiram. Mislim, da če skupaj nekaj načrtujemo, je potem tudi izvedba lažja in potem tudi kakovostnejša. Lahko bi rekli, da ste ustvarjali, na katere projekte ste najbolj ponosni, kaj boste izpostavili? Kar nekaj je takih, mogoče tak večji projekt, ko smo združili zbor, petje, balet, je bil glasbena pravljica Kresniček. To je za takšne projekte kar potrebna organizacija, mnoge dodatne vaje in angažiranost vseh, pa je potem zadovoljstvo tako pri izvajalcih kot pri publiki. Sicer pa je skušamo poleg tega osnovnega pedagoškega dela našim učencem tudi ponuditi dodatne vsebine, različne glasbene delavnice, obiske koncertov. V kolektivu smo pa ponosni tudi na naš koncertni napovednik, ki je nekako dobro zaživel, zdaj že tretjo sezono pripravljamo in s tem skušamo nekako obogatiti tudi kulturno ponudbo našega mesta Ilirske Bistrice. Kaj prinaša, če pogledava nazaj, tri leta oziroma kaj izpostavljate letos v tem koncertnem napovedniku? Imeli smo že kar nekaj zanimivih, uspešnih koncertov, ki so bili zelo dobro sprejeti tudi strani publike. Potrudimo se tudi, da zamenjamo različna prizorišča koncertov, tako imamo koncert tudi v Ilirsko-Bistriški cirkvi v starem mestnem jedru. Na ta način tudi oživimo, mogoče kulturno ponudbo, pa tudi lansko leto smo že gostovali na gradu Prem, ki je prav lepo obnovljen. Čudovito in tudi lahko pokažemo lepe lokacije v naši občini. Sicer pa smo gostili nekaj zelo znanih, uspešnih glasbenikov. Ob 85. obletnici smo imeli pri nas profesorja Igorja Deklevo. Sodelujemo tudi z glasbeno mladino Slovenije, z umetniškimi gimnazijami, konzervatorijem za glasbo. Letos dva koncerta smo že izvedli, čaka nas pa še tudi nekaj zanimivih dogodkov. Pestro glasbeno poletje bomo pričeli z nastopom tržaškega baročnega ansambla. Poslušali smo violončelista Izaka Hudnika, vmes so tudi naši koncerti, zaključni koncert solistov. Jeseni bomo pa tudi predstavili naša dva bivša dijaka, ki nadaljujeta glasbeno šolanje, smer jazz, klavir in se bosta vrnila tudi k nam z njihovim nastopom. Lepo, da ste povezani in skrbite tudi res za razvoj kulture v vašem kraju. Bliža se veliki jubilej vaše šole. Kaj si boste želeli za 70. rojstni dan?
Tako je, glasbena šola bo kmalu praznovala 70. obletnico. Skozi ta čas se je konstantno razvijala tako prostorsko kot številčno in kadrovsko. Prepričan sem, da bo tudi v bodoče tako. Ena želja nas vseh skupaj je, da bi zaživeli pod isto streho in da bi delovali enkrat v eni stavbi, trenutno delujemo v dveh, pa mislim, da z dobrim sodelovanjem z ustanoviteljem z občino Ilirska Bistrica bo tudi prišlo do te realizacije. Naj vam uspe in veliko uspešnega dela in dobre glasbe želim vsem vam, profesorjem in seveda učencem. Hvala lepa. Tako ravnatelju Martinu Lenarčiču najlepša hvala za vsa pojasnila, mi pa bomo zdaj le poslušali saksofon, na katerega bo ob klavirski spremljavi Vjekoslave Miculinič zaigrala 11-letna Lana Bubnič. Po mestnih strehah se je v skladbici študenta Akademije za glasbo Iztoka Kocena sprehajala Lana Bubnič, ki se saksofon uči pri profesorici Larisi Marjanovič, iz Izole prihaja v glasbeno šolo Ilirska Bistrica. No, Lana, ki sicer živi na Pregarjah, ima poleg saksofona zelo rada tudi pse, matematiko, šport in petje. Zanimiva kombinacija. Njenemu saksofonu pa bo zdaj sledila flavta osmošolke Anje Iskra iz Sušaka, ki obiskuje 5. razred flavte pri profesorju Adnanu Zupčeviču. Da njen profesor obvlada kar nekaj instrumentov, boste lahko prav kmalu slišali v izvedbi popovega ruskega ciganskega plesa. Anjo spremlja kar na kitari. Thank you.
Tako živahno je zvenel ruski ciganski ples v oddaji Klasično, mladostno in živo, v kateri se nam v neposrednem prenosu iz studija Hendrix oglašajo učenci glasbene šole Ilirska Bistrica. In zdaj je na vrsti mlada pevka Carmen Dekleva, ki je sicer že študentka Filozofske fakultete v Ljubljani, saj se je petja začela učiti šele potem, ko je že končala 8 razredov klarineta. Zdaj je v 5. razredu pri profesorici Janji Konestabo, za današnji večer pa je pripravila Brahmsov samospev Nedeljsko jutro, ki govori o varanju in neizpolnjeni ljubezni. Tudi sicer Carmen meni, da glasba pomaga razumeti čustva in ji predstavlja nekakšen most med življenjem ter svetom sanj in želja. Je bila Carmen Dekleva, ki jo je pri klavirju spremljal profesor Marko Kanalec. Ob meni pa je še en profesor Zoran Lupinc. Slavno ime, povezano predvsem z diatonično harmoniko. Kot smo že prej povedali, je glasbena šola Ilirska Bistrica znana po razredu diatonične harmonike in Zoran Lupinc je pravzaprav pionir vzpostavitve pouka diatonične harmonike v program glasbenega izobraževanja in verjetno tudi zato Gerbičev nagrajenec v letu 2017. Povejte nam, zakaj se vam je zdelo pomembno pripeljati pouk diatonične harmonike v glasbeno šolo? No, če pogledamo, je tole najbolj razširjeno glasbilo, statistično tudi pogledano v Sloveniji, absolutno. Ni je skoraj družine, da ne bi imelo doma harmonike. Ampak vse do, trenutno do zdaj, ampak do tistega leta, ko je prišla harmonika 2003 dejansko v glasbene šole, je vladal pravi kaos, kar se tiče poučevanja, učitelji, improvizacija totalna, zlorabljanje tudi samega glasbila za razno razne biznise in tako naprej in nepošteno do, pač do otrok je bilo to vse skupaj. No. Tako da, ko je prišla v glasbene šole, končno so bili tudi otroci deležni res pravega glasbenega pouka, od teorije do igranja, do raznih tehnik igranja, tako naprej. Vi ste napisali tudi vse učbenike, ne? Takole, učbenike, ja, pa zbirke, pa tudi kakšno skladbo sem napisal, za pa priredbe, recimo za tale inštrument. Tako da moram reči, da odkar je prišla na glasbene šole, se je zelo, zelo razvila, bodi si tehnično in bodi si tudi kot repertoar in tako naprej. No, razred diatonične harmonike je posebnost Ilirsko-Bistriške glasbene šole, kaj pa drugače na Primorskem? Imamo še kakšno tako glasbeno moram šolo? Moram reči, malo bolj švoh, ne bom polemiti, če imam kak, ampak na Primorskem mislim, da je to edina glasbena šola, ki je zaposlila tudi 100% učitelja za diatonično harmoniko, zato sem tudi v glasbeni šoli zelo hvaležen, da je to storila. Ampak verjetno, ja, imate pa učence, potem vozače, ki se vozijo k vam. To pa ja. Imeli smo že učence iz Ajdovščine, iz marsikaterega kraškega kraja, pa vse na okolino, ker pač druge se ne da, vse je tako daleč, tako da najbližja je pravzaprav Ilirska Bistrica. Ja. Drugače pa se v Sloveniji ta pouk še najbolj širi, ste rekli, na Štajerskem. No, recimo tako, ja. Štajerska je zelo močna, Laško, Celje, Dolenska, pa tudi Gorenska nekako. Tako da pravzaprav mi za šolo z učenci gravitiramo zelo na štajerski del. Če omenim, recimo pred kratkim smo imeli čudovito delavnico za diatonično harmoniko oziroma za orkester diatonične harmonike. To je prvi slovenski orkester diatoničnih harmonik. Imeli bomo kar nekaj nastopu v Laškem,
tudi na revih harmonikarskih orkestrov v Jesenicah. Tako da, mislim, dogaja se, ampak moramo pa tudi mi malo krožiti. Krožiti okoli, ja, in verjetno se razvija tudi literatura za ta instrument. Seveda, seveda, seveda. Sporedno. Odkar je tudi prisotna na Temsigu, to je bilo letos, prav letos je bilo tretjič, ko je bila prisotna na Temsigu. Koliko zlatih ste dobili, da se malo pohvalimo? 3+1 srebrna. No, to, krasni rezultati. Ja, super je bilo, no. In prav v Temsih in pouk na glasbenih šolah je dosti pripomogel, da se je literatura zelo razvila, če lahko omenim, Roland Mahnič recimo, ali pa Korado Rojac je napisal čudovite skladbe za diatonično, koncertno in simfonični orkester, ali pa za skladbo za diatonično, gumno in klavirsko harmoniko, Polja se to imenuje. To smo že slišali, ja. Evo, to, da so čudovite skladbe in pisane na kožo tem inštrumentu in tako da to, bi rekel, ovrednoti tole glasbilo, ki ni samo, lahko je ljudsko, lahko je narodno zabavno, ali lahko pa tudi bolj umetniško usmerjeno. Ne? In verjetno vi, ko izbirate program svojih učencev, ki so pogosto zmagovalci, čestitamo ne, za vse uspehe letos in vam želimo jih še veliko prihodnje, recept je verjetno zbirati skladbe nekako jim pisane na kožo. Seveda, seveda. Mislim, prvi korak je to, da se vzpostavi eno tako vzdušje v učilnici, prijetno, da radi prihajajo na lekcije, da se počutijo fajn, da smo konc koncu tudi veseli, no, da je lepo, da se jaz zabavam, pa jaz sem še vedno, po tolikih letih, še vedno mi je všeč učiti, pa se zabavam in tako naprej, verjetno oni to tudi čutijo, no, in prenesem na njih. Ampak seveda potem je treba psihologijo razumeti otroka, kaj je bolj naklonjen, bolj kakim skladbam, bolj tehničnim, bolj melodičnim in tako naprej. To pa s cajtem se da razumeti in da se pravzaprav izbere na kožo skladbo in potem se seveda oni zaigrajo čim bolje. No. In potem se izbere še tisti pravi način, da vadijo čim več. No, tako, tako, tako. Potem pa uspehi ne izostanejo. Ponovadi ne. Jaz vam jim želim še veliko in tudi vsem vašim učencem. Ja, hvala, hvala. No, na našem modru pa sta že pripravljena člana zanimivega dua. Čas je seveda, da prisluhnemo diatonični harmoniki, ki ne bo zaigrala sama, ampak v duu s klavirjem. Ja, to je neobičajen duo. Skladba bo pa Ave Maria, Astorja Piazzolle. Na diatonično harmoniko bo zaigral Martin Rojc, na klavirju pa je Jernej Smrdel, učenec 8. razreda, profesorice Vjekoslave Miculinič. Thank you.
Kot zanimivost povejmo, da naj bi Piazzolla tole Ave Mario napisal za italijansko pevko Milvo, s časoma pa je postala priljubljena kot inštrumentalna skladba. Zaigrala sta nam jo še ne 15-letni Jernej Smrdelj in 14-letni Martin Rojc, ki je že od svojega 3. leta zaljubljen menda v diatonično harmonike. Z njimi igra vse glasbene zvrsti, veliko, veliko nastopa in tudi veliko tekmuje. Zato seveda tudi uspehov ne manjka. S katerimi bi se ti najbolj pohvalil? Najbolj bi se pohvalil z uspehom, ki smo ga dosegli letos. Nagrada za najbolj najlepše izvajano posebno skladbo. Pa zlato plaketo že 3 leta nazaj na tem sigu in no, še veliko drugih priznanj. Še veliko drugih priznanj. Martin je skromen. Povej, slišali smo, da igraš na poseben model diatonične harmonike. Malo nam povej, zakaj je tako poseben ta inštrument? Posebna je, ker je na njo lahko igramo vse zvrsti glasbe. Ima registre na strani tipk, desni strani in tudi na basovski strani. Posebna je v tem, da je tudi uglašena drugače, kot ostale harmonike. In ima po 3 registre na vsaki strani ter ja. Ima drugačen zvok, kot ostale. Neverjetno, ne vem, kako se znajžeš med vsemi temi gumbi, kako pa je z mehom, je potrebno dosti kondicije? Ja, seveda, ker je tudi težja zaradi vseh teh stvari in vsega. Ne. Ja, verjamemo ti, da imaš rad glasbo, posebej mi, ki smo te tudi videli, ne samo slišali, ampak slišali bomo tudi, da igraš Eufoni in da si ga začel igrati pred kratkim, kako pa to? Želim si iti tudi naprej v glasbeno šolo, srednjo glasbeno in mogoče no, tudi naprej. In ja, tudi Eufoni se mi zdi zelo lep inštrument in mislim, da se da tudi na nj zelo veliko in tudi no, še posebej vse zvrsti se zna da nj igrati. Kakšna je pa razlika? Zelo velika, ker v Eufoni je treba ton pihniti, trobiti, pri harmoniki pa samo pritiskamo, no. In je rekel, ja. Sem prej slišala profesorja, kako je rekel Srnel, da pri harmoniki zvok kupiš, ne? Tako, ja. Pri ofoni je pa malo drugače. Narediti, ja. Dobro. Mi izkoristimo priložnost, da nam poveš še nekaj o skladbi, ki boš kasneje zaigral na ofoni. Ja, zaigral bom skladbo Pink Panther, ker jo verjetno tudi vsi poznate. Skladba se mi zdi zanimiva, ker je takšna skrivnostna in no. Res predstavlja Pink Pantherja. Tako da bo lepo, zabavno, ne samo klasično. Tako. Veliko lepe glasbe. Ti želim. Hvala. Hvala za ta klepet. Ampak preden pride na vrsto Martin, nam boste v nekoliko drugačni točki zdaj le zaigrali oziroma se nam predstavili mladi pianistki Tina Schein in Lea Celin, učenki Paola Biancucija, ki sta v partituro in povsem lastno džezovsko improvizacijo za klavir štiriročno sami predstavili znano uspešnico pevke Adele Rolling in the Deep. Thank you.
Ja, v glasbeni šoli Ilirska Bistrica ni samo klasično, je kar zabavno, vidim. Tina in Lea sta pri meni. Kako je nastala ta priredba in kje, da slišimo? Ja, z Leo prirejava razne uspešnice, ki so nama všeč. Tako so slučajno na YouTubeu zasledili posnetek Kristjana Labelja, ki je priredil Adelino skladbo in bila nama všeč in tako sva postopoma poskušala na svoj način prirediti, vse pa je bilo narejeno po posluhu. Po posluhu in v glasbeni šoli, čeprav ste se našli na gimnaziji kot sošolki in odkrili, da je lepo s klavirjem, tako tudi mimo programa glasbene šole, ne? Da se da. In vse priredbe nastanejo tako po posluhu, brez not? No, če poiščeva note, jih seveda izkoristiva in prilagodiva za igranje štirimi rokami. Včasih poiščeva tudi akorde in na njih gradiva melodijo. Trudiva pa se igrati po posluhu in sicer tako, da najprej poiščeva skladbo na YouTubeu in jo večkrat poslušava in tako tudi... Potem ste ustvarjali še v priredbi, da naredita na en svoj način. Ampak poznata pa še veliko več instrumentov in družita se tudi drugače. Kaj ne? Večkrat se preizkusiva v igranju različnih instrumentov, naprimer ukulela, harmonike, orglic, kitare, tamburice. Tako da vama nikoli ni dolg čas, sta verjetno še v kakšni skupini skupaj? Tako je, obe sva članici mladinskega slavilnega benda, tam pojeva in igrava. Morava reči, da zelo uživava, vsi zelo uživamo, kajti to je zasedba približno 15 mladih glasbenikov in se imamo lepo. Lepo in verjetno sta tudi dolgo peli pri zboru, ne? To bojo naši prav kmalu nastopajoči. Jaz bi vaju vprašala še v načrtih, kaj pa naprej, vse vemo, gimnazija se bliža oziroma gimnazija se bo zaključila, kaj pa potem? Ja, moram reči, da smo kar obe zlejo v podobni situaciji, da še ne veva, kam naj bo zanesla pot po gimnaziji. Sva pa obe prepričani, da bo glasba še naprej lepšala najina življenja, kajti ima za najo res velik pomen in zelo uživava v nej. To se vidi in prav gotovo bo tako. Veliko sreče vama želim. In... Medtem, ko smo mi kramljali s Tino in Lejo, je pri klavirju spet Martin Rojc, tokrat s svojim evfonijem. Tega se uči drugo leto pri profesorju Matjažu Srnelu in zdaj nam bo ob klavirski spremljari Nine Volk zaigral znano Mancinijevo uspešnico iz risanega filma, smo že slišali, Pink Panther. Thank you.
Glasbena šola Ilirska Bistrica je zelo ponosna tudi na zborovske pevce, ki sestavljajo pravzaprav dva zbora, otroškega in mladinskega pod vodstvom Elene Sedmak. Pred 9 leti ste začeli in v tem času vzgojili kar nekaj dobrih pevcev, z njimi pa sodelovali tudi na več odmevnih projektih, kaj ne? Tako. 9 let delamo, razdelili smo se iz otroškega, otroški se je razdelil to, potem tudi v mladinski zbor. Počasi smo lezli, počasi smo rasli preko zborovskega buma, preko skupnega projekta z baletnim oddelkom Kresnička do lanske potujoče muzike, ko smo bili zbrani med boljše zbore iz Slovenije in smo nastopili v Cankarjevem domu. In tako delamo še naprej. Tradicija je dolga na naši glasbeni šoli. Vox Ilirika je dekliški zbor, ki ga tudi jaz vodim, pa je začel že dolgo, dolgo nazaj prav na tej glasbeni šoli. In zdaj so med nami tudi tiste pevke, ki hodijo v tale zbor in se že spogledujejo z dekliškim zborom, tako da zborovsko petje bo ostajalo. Tako da znate motivirati pevce tudi v časih, ko mora biti zborovsko petje ni tako moderno. Predvsem združujete učence iz različnih šol. Tako, ni nas veliko, ampak smo iz različnih šol in se imamo zelo, zelo lepo. Družimo se ob kakovostnem petju, to tudi drugi mislim, da občutijo in doživijo skupaj z nami in skratka, veseli smo, da obstajamo in da bomo še naprej. Drži, Manca je z vami, tule Manca, ti prepeva že 9. leto, ti si v tisti del čvrsto jedro, ki ne popusti in ki nosi zborovsko pesem naprej. Je še vedno zanimiva družba po toliko letih? Ja, še vedno smo ostali stari prijatelji, pridružili pa so se nam tudi mlajši in skupaj smo se zelo ujeli in se zelo zabavamo. In morate mlajše verjetno vi nekako tudi nadzirati, vzgajati, popaziti včasih, če gre za kakšne? Ja, včasih jih popazimo, ampak jih velikokrat naučimo tudi kakšnih neumnosti. Tako da je prava kombinacija. Je lepše na zborovsko ki hvajah ali pri pouku instrumenta? Odvisno kdaj. Včasih je lepše na zborovskih hvajah, zato ker nas je več. Včasih pa se zabavamo tudi na individualnih urah instrumenta. No, jaz pa verjamem, da je najlepše po nastopu. Ja. Lepše zato, kot na vajah. Po vsakem nastopu si priredimo zabavo, ker pojemo, jemo čipse in krokije in pijemo tudi kakšno Coca-Cola včasih. Dobro, zdaj pa nam boste zapeli mladinski pevski zbor glasbene šole Ilirska Bistrica in Sonče, če skripče gre. Sonček je torej že šel čez hribček, naša ura pa čez 21, kar pomeni, da se oddaja klasično mladostno in živo, v kateri se nam je predstavila glasbena šola Ilirska Bistrica, žal počasi izteka. Preden nam še enkrat zapoje mladinski pevski zbor in to tribučko kolo, mi dovolite, da se zahvalim vsem nastopajočim, njihovim učiteljem in vodstvu šole, ter seveda staršem, potem pa tehnični ekipi Radia Koper, ki jo je po glasbeni poti vodila k
Ksenija Kos. Za ton je poskrbel Drago Hrvatin z asistentom Samuelom Simonovičem. Za video in fotografije pa je in še bo poskrbel Mitja Jazbec. Uredniški pečat je vdaj vtisnila Lea Hedža, svojim glasom sem vam družbo delala Janja Lešnik. Skratka, hvala vsem in lahko noč.